Dobar dan, iz gozda, iz prehoda, z mojo ženo. Hej, živijo, danes je pa res lep dan. Vete, koliko dni sem fehtala svojega moža, da ne gre z menoj na sprehod, ker sploh ne ve, koliko lepo je od zuni v gozdu. Ja. A ni res? Zdaj sem videl, da je res lepo. Zdaj mi pa ni žal. Čakaj, da vidi lučka, lučka. Ampak žal mu je pa zato, ker že prej ni šel. A ne? A mora mi biti nekaj žal, ne? Ja, mora, ja. Ja, tako. Res je, se pravi, so trenutki in so res taki lepi, lepi pogledi, ja, taka lepa, čudovita narava. Tukaj so se včasih naši otroci igrali. Zdaj sem tebe jaz kažem, le sem tebe kažem. Nekaj pa mene, pokaži gost. Gost, pokaži gost, je rekla, gost, evo. Takle lep gost imamo, a ne? Naši otroci so rekli, da tukaj je včasih živel, to je bil Sherwoodski gost, ne? Sherwoodski gost, Robin Hood. Hood Robin je tle bil, ja. No, takole. So se igrali v tele gozdu, ki je čisto blizu naše hiše. Mi dva preživljava tele najne trenutke. Zdaj to pomeni ena neka najna... Stotinka, ja. Morbit bodo celo dve. Morbit bojo celo dve stotinke za mojo ženo. Ja. Ker druge stotinke ne veljajo. Jaz imam namreč v misli, da tudi druge veljajo. Ja, ja. Ko jaz ženo recimo kaj po hrbtu namažem, po tuširanju, ja. Pa ko ženi kaj posodo pomijem, pa ja. Zlagam ven, pa nič ne velja, pa vsi mislim... Ne velja, pa se, velja, sem pa še pogovor rabi zraven. Se še rožen ven smol vas večer skupi, pa zjutri ne vem kaj, ne. Pa tis nič ne velja, pa prmaš smo vsak dan skup. Pa sem pol mislil, no dobro je, če pa sem to vela, pa men, da ne bo mene... Vse skupi vela. Pa me ne bo hudga, ne, če bom še to dal zraven, ne. Ker videl, potem, zdaj bom videl, zdaj mogoče se mi bo celo splačal. Okay, tako, lepo se vejte. Lepo se vejte, uživajte, veliko blagoslova. Tako. Pa gremo proti veliki noči. Sej, tale, kako se že reče, velik teden bo kmal, ne. Zdaj bo cvetna sobota, pa cvetna nedelja in seveda mi dva bova takole v takem cvetju in zelenju tole ovekovečila, ne? Tako. Ok, Bog vas živi, srečno.